Zelo rada sem v njenem srčju. Čudovite mestne poti, prijetni parki, slikovita narava. Je najlepša in najbolj zelena prestolnica. Več kot 46% površine mesta prekriva avtohtoni gozd. V Ljubljani smo popisali 161 vrst ptic, od katerih je 86 uvrščenih na rdeči seznam ogroženih vrst. V parku Tivoli je urejena tudi dežela ptic Tičistan s krmilnicami in gnezdilnicami. Ljubljana, zate.